Aristotel je rekel, ne, da človek lahko živi sam, je bodi si zver, bodi si bog. Je to del človekovega bistva, da je družaben. Si lahko predstavljamo človeka, ki ni. Zakaj jaz moram te nekoga imeti, da bom zadovoljna? Zakaj ne bi jaz lepo tako bila sama sabo čisto zadovoljna? Zakaj pogrešam ta družbeni stik? Ker bi mi bilo ful fajn, da ne bi rabila. Na nek način smo odvisni od družbenega stika, ker če ga nimaš, se počutiš osamljen. Kaj si lahko srečen, da se ne družiš? Če si bog ali pa zver. Mnogo hrupa, mnogo hrupa, mnogo hrupa, mnogo hrupa za nič. Lepo pozdravljeni, dragi poslušalci, še ene epizode Hrupa in niča. Podcasta, v katerem se pogovarjamo o tem, pravzaprav o vsakdanjih in nekih večnih vprašanjih, ki tarejo nas misleče človečnjake. Ponavadi se pogovarjamo z Aljošo Toplakom, ampak on je ta teden na dopustu, zasluženem, in je skočila najina stara gostja, Mateja Toplak, da deli svoje razmisleke z mano in da razmisliva skupaj o temi, ki jo bo danes odprla. Tako da bi Matejo zdaj najprej pozdravil. Zdravo, jaz sem mogla danes potruditi, ne, da bom upravičila pričakovanje svojega brata, ki je trenutno v Italiji. Ne. In glede na to, da je Primož filozof, akademski filozof, jaz pa ne. Ne, jaz nisem, jaz delam doktorat. Pa tudi, pa ne vem, če hočem biti akademski filozof. Ok, kakorkoli. Sem imela kar malo, veš, mi je bilo kar malo, tako sem imela malo respekt, sem zvezla, moj bog, nisem ziher, da imam kaj povedati, ne? Ker prejšnjič, ko sem bila z vama, smo bili vseeno trije, pa smo se pogovarjali o delu. Ja, sta bila dva filozofa. Pa ja, pa en je moj brat, veš. Pa se ni poznala, da bi zdaj tu bilo kakšnokoli nesorazmerje. Mislim, se ne pogovarjamo o nekih temah, v kateri bi rabo imeti neko akademsko znanje. To so teme, kjer imamo vsi izkušnje, pa vsi razmišljamo, ne? Ja, vem, ampak ko se človek časi počuti, da ne vem, či imamo pol dobre, pač zdelo se mi je, da bi lahko tvoji argumenti premagali moje mišljenje, ker si mogoče bolj vešč v govoru, ne? Ampak cilj podcastov, oziroma tega podcasta ni, da drugega premagamo, ja, ampak da skupaj raziskujemo neke teme, pa nekaj odpiramo, neke nove razmisleke. In jaz si na ta način zbiram sogovornike, da se hočem pogovarjati z ljudmi, ki mi lahko odprejo neke nove razmisleke, neke nove poti mišljenja. In tema, o kateri hočem, da danes malo skupaj razmislimo, je osamljenost. Ne? Eno vprašanje, ki smo si ga zastavili, je, zakaj smo vse bolj osamljeni? Mislim, da je to nasploh povsod slišimo, ne, da smo vedno bolj osamljeni. Da je to neka družbena epidemija. Imaš po nekaterih državah, ne, recimo v azijskih državah, Japonska, Koreja, ne, imajo prav ljudje, ki so celo življenje samski in potem je bil nek dokumentarec, da so se dekleta poročala sama s sabo, ker niso našla partnerjev. To je sicer še en drug problem, ampak tak, ne. Ljudje smo nasploh osamljeni, neka epidemija najbrž to je, ne. Mislim, da vsak to izkušnjo ima, ne glede na to, če je akademski filozof, ampak mogoče včasih določeni poklici, določeni interesi še te toliko bolj osamijo, ne. Ampak zdaj pač bova videla, kaj se bova odprla. Neka vprašanja smo razmišljala, kaj sploh lahko pride v poštev od tega, kaj sploh osamljenost je, zakaj postanemo osamljeni, in v končni fazi, kako to premagati, če je to sploh mogoče na to vprašanje odgovoriti. Zdaj, v končni fazi pa se mi zdi mogoče dober začetek, taki provokativen začetek, zakaj nam je o tem nerodno govoriti? Ne? Ja. Ker, saj na neki abstraktni ravni si rečemo, da je to družbeni problem, ne? Pa nekateri ljudje imajo težave z osamljenostjo. Ampak pa če moraš ti pred nekom priznati, da si osamljen, je pa to skoraj kot neka rahla stigma tega. Ne? Ja.
smo se pogovarjali, mogoče na tem coworkingu tudi tako malo odprli te teme. Ne? In ko so ljudje o tem govorili, sem prav čutil, da jim je težko odpreti to. In mogoče sem si kar jaz privoščil, da sem malo sam sebe razgalil, da se počutim osamljen, ker potem se mogoče drugi lažje tudi sami priznajo to napako. Ne? Ja, v bistvu je kot neka stvar, neki primanjkljaj, ne? Jaz pa sem osamljen, kaj pa je narobe z mano, ne? Ja. Pač meni o tem ni tako težko mogoče govoriti, ker recimo, ko se preseliš v tujino, sem se večkrat pač preselila v tujino, za neko daljše obdobje si dejansko osamljen, ti moraš na novo spostaviti svoj socialni krog in dokler ga ne spostaviš, si pač osamljen in to res boli včasih, ne? Ja. Ker pač ni tako enostavno, še posebej spoznavati ljudi nekako v odrasli dobi je drugače, kot ko si študent, ne? Recimo, da greš ti na Erasmus izmenjavo v tujino, spoznaš ljudi, ne? Ja. Če pa greš kasneje, pa res dosti ljudi, ki sem spoznala, imajo pol iste težave, ne? Ampak ni pa osamljeno samo vezana na tujino, ker pa tudi pri nas Tu so osamljeni, ja. smo osamljeni, ne? Pač jaz sem se, recimo letos še zimo, ko sem se vrnala iz Kanade, pač počutila osamljeno, ne? Ja. In mi je bilo prav boleče. Tako prvič v življenju sem prav čutila tako bolečino, zato ker saj ne, da nimam tu kolegov, ne? Ampak vseeno, ko si en časa iztrga nekje, pa priješ nazaj in sem tako mislila, da je to samo moja stvar, veš. Mislila sem si, to je zato, ker me za tako dolgo ni bilo. In potem sem se začela pogovarjati z ljudmi, pa mi je dosti ljudi, ki celi čas živijo na istem kraju, recimo tudi v mestu, reklo, ja, dosti krat se počutim osamljeno. Pač samo, še posebej ljudje, ki delajo doma, ne. Ja. Ker pač nima, človeški stik je očitno ena stvar, ki je zelo pomembna za našo duševno zdravje, ne? Ja. Ker smo socialna bitja. Če smo zdaj že pri akademskih filozofih, ne? Aristotel je rekel, ne, da človek, ki lahko živi sam, je bodi si zver, bodi si bog. Aha, okej. Ne? Sicer dobro, to verjetno ni najbolj pravično do živali, ki so tudi zelo socialne do zveri, ne? Ampak v njegovem pojmu je človek politična oziroma družbena žival. Ne? In je to neka smer razmišljanja, kateri bi se rad vrnil, ampak bi mogoče vseeno na začetku najprej tisto moje prvo vprašanje še malo razdelala. Zakaj nam je nerodno o tem govoriti? Kaj te zvem, s čim bi primerjala? To, ko rečeš, jaz sem osamljen. Nam je tudi težko povedati, jaz sem nesrečen. To pomeni, vse, kaj ima neki negativni prizvok, nam je težko pogledati. Poglej socialne medije. Koliko ljudi pove, jaz sem pa osamljen, žalosten. Recimo depresija je zdaj že postala mogoče celo bolj socialno sprejemljiva. Pravila. Medtem ko osamljenost, se mi zdi, da se osamljenost drži skoraj tako, da si nek zlomljen človek. Nekaj ti manjka bistvenega, če si osamljen. Depresivni smo vsi, to vsak tudi prizna, že marsikdo tudi jemlje kakšna zdravila za to. Za osamljenost ni zdravil, ni bolezen, ne? Ni še patologizirana do te mere in posledično izpade toliko bolj kot jaz nekaj narobe delam. Ja, s tem, da pač osamljenost pa depresija sta zelo povezana, ne? Ja, ampak lahko, ja. Ne zmeraj, ker jaz pač poznam ljudi, ko rečejo, da jim osamljenost ne pomaga pri depresiji. Jaz se pač res dosti boljše počutim, ko sem obkrožena z ljudmi, ne? Pač ne vem točno zakaj. Jaz sem se dosti s tem tudi ukvarjala, ne? Malo sem bila celo, zdaj to zveni smešno, ampak malo sem bila celo jezna zakaj jaz moram te nekoga imeti, da bom zadovoljna? Zakaj ne bi jaz lepo tako bila sama sabo čisto zadovoljna? Zakaj pogrešam ta družbeni stik? Ker bi mi bilo ful fajn, da ne bi rabila. Na nek način smo odvisni od družbenega stika, ker če ga nimaš, se počutiš osamljen. Ni to tako malo, torej sama nisem dovolj? Prav s tem sem se ukvarjala. Se vem, da mogoče je malo čudno, ampak prav mi je bilo tisto res. Razumem, da moram jesti, da moram piti, da moram spati, ampak da še se moram družiti, zato da bom srečna. Kaj si lahko srečen, da se ne družiš? Če si bog ali pa zver. Če vprašam Aristotela. Mogoče bi v tistem trenutku mogla Aristotela brati. Mislim, verjetno je to povezano ravno s tem, kar je Aristotel mislil z to mislijo, pa kar je verjetno marsikateri filozof, pa sociolog, pa kdorkoli, pa tudi kar smo ljudje, pa religije mislile, ne?
da je to druženje, ta družabnost, pa v končni fazi tudi političnost, ne? Ker to je tudi vprašanje odnos med družbenim in političnim, ampak pustimo zdaj zaenkrat to primero, da je to del nekega bistva človeka. Ne? Torej, da človek je po naravi družaben, del njegovega normalnega funkcioniranja je to, da se druži in če tega ne narediš, nisi normalen, nisi funkcionalen, nekaj s tabo narobe. Se počutiš osamljenega, če tega narediš, ne? Ja, mislim, počutiš se osamljeno in če se počutiš osamljeno, potem s tabo očitno nekaj ni vredo. Ne? To ni mislim, zdaj se to mogoče vseeno spreminja, ne? Ker se dosti govori o tej osamljenosti. Ne? Je pa vprašanje zdaj, ne? Mislim, je to treba destigmatizirati? Mislim, verjetno je dobro, da destigmatizirano se sploh začnemo pogovarjati o tem. Ja. Ampak ne bi ti smelo biti nerodno reči, jaz se počutim osamljeno. Ja. Ker pač ne vem, kako ti s to povezuješ, ampak jaz, ko sem se počutila osamljeno in ko se včasih počutim osamljeno, v resnici to ni isto kot nesrečna. Jaz se lahko počutim zelo izpopolnjujoča, da nekaj delam za sebe, delam od doma, nekaj ustvarim, ampak istočasno se počutim osamljena, ampak ne nujno nesrečna. Meni ta dva pojma nista nujno povezana. Je pač drugače, jaz to dojemam. Govorimo zdaj o istih osamljenostih. Ne? Ker včasih se dela ta razlika med osamljenostjo in samota. Ja. Oziroma v angleščini loneliness pa solitude. Ne? Pa mislim, da ima večina jezikov ima to razliko nekako. Ne? Samota, tako kot jaz razumem, je izbrana. Tako je. Jo poiščeš. Ja. Lahko je meditativna, lahko je ustvarjalna, lahko je zgolj pač, ne vem, neka duhovna, kakorkoli. Ne? Osamljenost pa pomeni, da si bil, ne da ti se nisi, mislim, Nisi se odločil za to, ne? Osamljen si bil, ne? Ja, nisi se sam. Če rečemo, da si se osamil, ima to negativen predzvok v primerjavi z tem, da si poiskal samoto. Ne? To je tako pesniško, romantično. Ja. Pesnik je poiskal samoto in ustvarjal. Če pa rečeš, osamil se je in ne vem, pripravljal manifest za svojo politično revolucijo ali nekaj, je bolj negativen prizvok. Ne? Ti si v bistvu rad sam? Ne. Nisi rad sam, ne, torej? Jaz res ne maram samote. V bistvu tvoje delo je... Ne maram osamljenosti, me pa moje delo osami, ne? Osameva, ne? Ker je pač, ne vem, če bereš, ne moreš brati z drugim, ne? Samega branja. Lahko greš se bolj pogovarjati z drugim in to bi bilo super, pa zato sem vesel, da imam prijatelje, s katerimi se lahko pogovarjam tudi o takih stvareh, ne? Ampak mi pa ne ugaja. Ne? Mogoče bi zdaj rabila tu, Aljoša bi verjetno bil mogoče bolj zagovornik tega tabora, mislim tega samote, ne? Ker je malo bolj introvertni človek. Točno, on je introvert, ja. In verjetno to laže zdrži. Ne? Tudi tako, že kako se pogovarjam z njim, ne? On prej se introvertira, gre v sebe. Ne? Tako je. In se mi zdi, da pri teh introvertnih ljudeh je to, da se da iščejo samoto, da lahko se prenovijo in dobijo nazaj neko voljo pa energijo. Ima pač manjšo potrebo. Jaz pa zgubim energijo, ko sem sam. Ne? Jaz sicer takrat pač tako delo je, ko moram biti sam, da ga lahko delam, ampak s časoma pa postane vedno bolj zatohlo. No, samo vseeno obstaja neko ravnovesje, ne? Pride pa kdaj, ko imaš preveč druženja, se ti ne zdi? Mislim, imaš da tako, ker meni pa včasih je, ne? Prav poiščem si samoto. Ja, na neki točki je preveč. Na neki točki je preveč, recimo, če greš na neki izlet z nekom, malo daljše, na neki točki ti je že, okej. To pomeni, da ne smela v duple, ki snema, to je že predaleč. Kaj? A ja. Ne, že tako neko projektna stvar, ampak na koncu dneva jim je pa, okej, dovolj je bilo. Aha, ja, okay. Je pa zelo visoka ta meja, pa lahko me izčrpa, po drugi strani pa imamo občutek, kak je krasen dan. In mi ostane v spominu. Ne? In samo se to verjetno tudi pri introvertne. Okay, zdaj smo malo zavandrala. Eno vprašanje je bilo, zakaj se stigma tega drži? In smo potem prišli do tega, da verjetno zato, ker povezujemo to družabnost z nekim bistvom in normalnostjo človeka. Ja. In kaj bi ti rekla, ne?
Je to del človekovega bistva, da je družaben. Si lahko predstavljamo človeka, ki ni družaben. Ima Aristotel prav? Jaz mislim, da ima. Zato, ker si ekstrovertna. Ne, ampak mislim, da tudi Aljoša, ki je res introvertiran, res pogreša tudi družbo. Mislim, da verjetno je. Prava ni preveč o njem govoriti. Lahko pokličemo na Skype, samo ne moremo, ker oba telefona malo zasedena. Ja, točno. Zdravo, Aljoša. Torej, kaj bi Aljoša rekel? Aljoša bi rekel, da človek rabi druženje. Bi rekel, ker midva smo dosti imela teh debat, ne? Pač jaz sem se počutila osamljena, ko se nisem družila. Zdaj ne vem, verjetno se vsi ljudje tako počutimo. Zakaj misliš, da ljudje smo tako na socialnih medijih? Zakaj scrollamo? Ker zdravimo svojo osamljenost z digitalnimi mediji, mogoče, danes. Ne vem, kako so nekoč to zdravili. Se ti ne zdi? Ne vem, če to, kar se dogaja na socialnih mrežih, je čisto to, da gre za neko razsamljanje. Mislim, da tam deloma to, jaz vsekakor. Dober dan. Dober dan. To smo pozabila reči. Ja, to smo pozabila reči. Meceni in pokrovitelji. Glavne, to je gospa... Metka, ja. Metka s Panorame na Ptuju. Čakaj, to moramo zdaj v mikrofon govoriti, ne? Ja. Kamor ste res lepo vabljeni, ker taki fini razgled, kot je tu, taka lepa narava, pa vse imate pridelano doma, ne? Koliko slišim, vso hrano, ki jo tu skoraj... Kajo, ne pridelamo sami, jo dokupimo na bližnjih kmetijah. Lenart, črešnik in pa te mesnice, ki so tu okoli, kaj domačo pridelujejo, ampak večino sadje, zelenjavo, sokove, vse sami. Ja. Vse to naredimo sami. Kaj bi vas lahko jaz vprašala nekaj, glede na to, da midva snemamo podcast o osamljenosti? Ja. Me zanima, kak pa je vaš pogled na to? Smo danes bolj osamljeni, kot so bili prejšnje generacije? Ne, mi smo bolj razvajeni, zato mislimo, da smo bolj osamljeni. Lahko malo bolj razložite, to me res zanima. To je tak. Človek lahko ima ogromno družino, pa je osamljen. Ne? Je lahko osamljen. Res, da imamo okoli sebe en kup tehnike pa vsega tega. Včasih tega niso imeli, ampak tudi ne verjamem, da so bili vsi ljudje tako zapolnjeni z vsem. Marsikdo je bil osamljen, pa izobčen, pa dosti se ni povedalo, kaj se danes pove in so ljudje trpeli celo življenje. Danes pa se to pove in so ljudje, če želijo, ne rabijo biti tako osamljeni. Glede na to, da vi delate dosti z gosti in ste vedno v stiku z ljudmi, kako pomembnost to daje vašemu življenju, da ste več čas obkroženi? Jaz to rabim, jaz to delam, jaz mislim, da moja življenjska pot je bila to, da jaz tu pristanem. Moja življenjska pot je bila po celi Evropi, da sem se naučila jezikov, rada komuniciram, tako da se z vsakim praktično lahko sporazumem, če ne pač z rokami pa z nogami, človek se sporazume in samo če iščem, samo to je tudi najdem. Ne moram... stika? Vam zdaj pride malo prek so to... Ne, ker ni tako dolga sezona. Če bi bilo celo leto, ja. Ampak mi smo se naučili, da moramo prekiniti. Mi smo si privoščili nočne ure, to se pravi, da ne sprejemamo nikogar po noči, da imamo po noči mir za sebe, na leto dni naprej si določimo dopust in zapremo, da imamo mir, ne? In da se lahko malo spustimo dol. Drugače pa naša cela družina je aktivna. Že moja mama pleše srednjeveške plese, poje, igra v igrah, hčera poje v dveh ali treh zborih, se ne vem, violino, violo igra, mož je vse posod zraven, bratje, muzikant, cela družina taka, ki išče družbo. In tudi, če družina pride skupaj, si zapojemo pa zaplešamo. Ja. Skratka, najlepša hvala, da ste nam dovolili, da lahko tu na tej krasni lokaciji snemamo. Uživamo tudi pod orehom. Pod orehom ni komarov. Komarje ne ljubijo orehov. Mravlje pa. Ja, samo manj, ker drugače so dosti bolj. In pa če ste videla, da je dosti ptičjih gnezdov okrog.
tam Slišimo zadaj tam pa. je Sinička, tam zgoraj divji golub, bomo malo grlice, podgorelčki so že imajo otroke, so že zunaj, vrabčki tudi, štorkla samo kroži, hvala Bogu, bolj pri sosedih. Tako da, zelo dosti ptic je tukaj. Ja. To je najlepše, ne? Ja, ptice zelo zgodaj začnejo peti. Jaz točno vem, kdaj je svetlo zunaj, ne rabim zavese odgrniti, ker slišim ptičke, kako je. Ja, slišim. Jaz bi še imela eno vprašanje, če lahko. No. Midva smo se zdaj pogovarjala o tem, zakaj je tako nasram priznati, zakaj je težko reči, jaz pa sem osamljen. Ker smo ljudje kdaj osamljeni. Zakaj je to težko priznati? Marsikaj je ljudem težko priznati, ker je to, kot da bi neki neuspeh. Aha. Jaz mislim, da ljudje mislijo, pa to ni nujno, da je to neuspeh. Mogoče si taki tip ali pa si v momentu v napačnem okolju, ne? Da odbijaš druge od sebe ali pa si v taki situaciji. Ne? In marsikdo, ki je osamljen, misli, jaz sem pa nekaj... Zgubič, neki loser tam, ne. Ampak mogoče sploh ni tak, ne. In zato to je, jaz mislim, da zaradi tega, da je ljudem težko priznati. Pridejo kakšni osamljeni gostje? Ja. Pridejo gostje, ki so osamljeni, ki ful iščejo družbo ali pa ki nikoga doma nimajo, ne. In to že hitro pogruntaš, če delaš 30 let z gosti, tako kot mi, ne, takoj vidiš, kdo bi rad imel mir, kdo išče družbo, ne. Včasih, kjer si želi pregovor, ampak tudi včasih si kdo želi dotika, včasih pa že kdo. Točno vidiš, ne. Ker, na primer, moji stari gostje, ko pridejo, pa te objamejo, celo leto te nisem videl, ne, pa ima toliko za povedati, ne, so pa eni, ki so na distanco, ne. To je. Ja. 100 ljudi, 100 čudi. 100 ljudi, 100 čudi. Kaj vse vreji kamere, primož? Ja, tako je to, ja. Veste, kaj me pa tudi še zanima? Danes imamo tako dosti socialnih medijev. Kako mislite, da to vpliva? Torej, Facebook, Instagram, ker vsi se slikajo, slikamo, ko smo srečni. Ne? Kako to vpliva v bistvu? Mene to ne moti, s tem, da jaz uporabljam samo 2 od teh stvari. Eno mi je že preveč, ker mi je enostavno meni preveč mojega časa mi je vkradlo in vsega tega. Mi je fajn, da sem kontaktno z prijatelji, eno fotko pošlješ, kratki filmček takega, ne. In ljudje vejo, ki si kaj delaš, pa ti dajo hitri odgovor, to mi je zelo vredno. Me sploh ne moti, koliko so mladi na telefonu, ker starejši sami sebe ne vidijo, ker niso nič boljši. Tudi penzionisti niso nič boljši, ne mislite, da se glasijo. Niso. Sedijo skupaj, pa so vsi na telefonu. Ne? In kaj se meni ful dopade pri teh stvarih, naprimer mi imamo dosti krat kake tenis, košarkaše, take mlade in pride trener, da v svoj telefon, v to posodico, ki je za misne smeti in vsi dajo telefon tja not, se pogovarjajo, imajo zajtrk in pol si vzamejo telefone ven. Vsi imajo skupine, ne, da si informacije sem pa tja pošilja. Ampak jih ti trenerji navajajo, da imajo čas tudi, da se lahko pogovorijo, ne. To mi je pa všeč, ja. Super. Mene širi v tujini tudi, ne? Ja. No mobile coffee, ja. Mene osebno tehnika ne moti, samo moraš si postaviti meje. No, ampak vi imate vedno ljudi okoli sebe, torej ne bi nikoli rekli, čutite, kdaj je osamljenost, po zimi recimo? Ne, veste kaj, zato ker jaz še delam delavnice z otroki, pa mestni vodič sem, pa ne, in izven sezone delam z manjšimi otroki, tako adventne venčke, presmence, kekse, take stvari. Ja, in mi pa nisem osamljena, ker mi paše, ker naprimer enkrat po zimi zjutraj, ko ni zajtrkov, vsi se lepo vstanejo, pa meni imaš kavo prinese v poslo, pa še zmeri kavo spijem, pa poležim, razumete? Ne, turško pa sploh ne. In meni tudi tisti čas paše, da se malo odklopiš, ne? Ker ne moreš pa vedno do razsel, se mora enkrat nafilati tudi, ne? Tako da... To ne gre. Da bi pa jaz zdaj rekla, zdaj pa meni to ti ljudje manjka, sem osamljena. Ne bi mogla reči. Zdaj še ne. To pomeni, da je na nek način druženje zdravilo proti osamljenosti?
V vsakem primeru. In jaz bi marsikomu rekla, ki je sam, naj si najde neki hobi, poišče skupino, ki dela isti hobi in se začne tam družiti. In boš imel en stik z osamljeni, ena druga osamljena oseba, pa ta osamljena, in že imata stik, se ne rabita, če se enkrat na teden, pa že imata temo za pogovor, pa eno drugo, ali pa skupno delo, ali pa, naprimer, že če ima nekdo vrt, pa menjavljajo stvari, ali pa iste knjige čitajo, ali pa velika pomoč proti osamljenosti je pes, ki ga moraš peljati na sprehod. To je grozno velika pomoč pri osamljenosti. Hoče pozornost. Ne samo, da hoče tvojega psa vsi vidijo, ne? Pa vsi bi ga pošljali, pa lastnik psa se z lastnik psom pogovarja, pa ne? In prideš v stik. To se pravi, žival je ena velika pomoč. Ne? Pri osamljenih ljudeh. Ne? Rekli ste, da delate dosti z otroci, ne? Tudi, ja. Kaj opazite, osamljenost tudi tam ali ne toliko? Veste kaj, pri otroci so današnji zelo zaposleni, ampak to je tako. Časi so spremenili. Včasih so bili otroci zelo zaposleni, ker so mogli doma pomagati na vrtu, na kmetiji in vse. In se tudi niso imeli cel dan časa igrati, ampak so mogoče imeli uro ali pa 2 za igro, drugače pa so jih tako imeli šolo, pa mogli delati na njivi, pa ne vem kaj vse. Ne? Danes pač tega ni. Danes namesto tiste njive imajo tenis, pa glasbeno, pa ne vem kaj vse druga še zraven. S tem, da je res večja obremenitev, ker delamo pritisk na njih, ker hočemo dosežek. Mi hočemo, da otroci tisto vse, kaj mi nismo, da otroci pokažejo. Ne? In s tem delamo pritisk na otroce, ne da samo tam se udeležuje, ker prej včasih, če na vrtu ni v redu skopo, ali pa če je krava odišla sosedom v travo, je bil pa samo skregan. Ne? Zdaj pa treba pred sosedi in vsemi prokazati, kaj moj otrok zna, razumete? In to je veliki pritisk na otroke. Ne? Zraven še je dosti tehnike, ampak otroci, če se niso tako osamljeni. So pa nekateri, ki se ne znajo pravilno vključiti, ali pa ni doma v družini vse pošlihtano in pol postanejo samotarji, ali pa ti, kako bi rekla, ti, ki jih mobbing delajo nad njimi. Ne? Te stvari, ampak to v mojih očeh, vse te stvari, da na enega otroka se lahko pritisk dela, da nima toliko v sebi, to sem jaz, izhaja iz družine. Ne? Najlepša hvala za te poglede, bova tudi z veseljem vključila. Hvala lepa. Vključite, uživajte še tu. Hvala lepa, ja. Vrofica se pelje, čutite, kak vetrček piha. Ja, fajn. Ja, res je fajn to. Še enkrat hvala lepa. vabimo vse poslušalce, da se oglasijo tu na Panorami, na Ptuju. Krasno je. Gospa Ptički Metka je pojejo. vedno gostoljubna. Pa če grejo po Trčevi, pa Murkovi poti mimo, zakaj pa ne? Okay. Začnejo v knjižnici, pa grejo pa mimo nas. Tako da, hvala ideja lepa. za letošnjo turistično sezono. Hvala. Hvala vam. Meceni in pokrovitelji. V glavnem ostala smo pri tem, ali je del nekega človekovega bistva to, da je družaben. In potem zaradi tega se nam zdi, kot da je nekaj narobe s človekom, ki je osamljen. Ne? In ti si rekla, da se ti zdi, da je to del človekovega bistva. V bistvu jaz mislila, da ni. No, pa rekla si potem, pa si Pol rekla, pa, da da si je, videla, da ja. je, pa tudi recitirala si Aljošo, da on tudi misli, da je del, samo kljub temu, da ima mogoče manjšo to potrebo po intenzivnem druženju, kot midva, si pa rekla, da si mislila, da ni. Torej, to si eno temu si prej odprla, da si pa hotela najti neko zadovoljstvo, ki ne je bilo odvisno od tega druženja. Celo sem se malo počutila, da sem zdaj odvisna od tega, da se moram družiti za svoje mentalno zdravje. To se mi je zdelo malo zanimiva misel. Torej, jaz se moram družiti zato, da bom jaz zadovoljna. Tudi takrat mogoče, recimo, veš, časi nam ni do druženja. Prav, veš, tisto, ko nekam bi šel, greš na eno razstavo in pol 2 dni prej ti je ful, tisti dan pa si tisto, In zato si krat razmišljam, da se včasih moramo prisiliti, da nekam gremo, ker v resnici to rabimo, ne rabimo druženje. Ker obratno druženje je pol osamljenost, ki pa ni tako fajna. In jaz sem se malo počutila, torej sem se jaz obsojena na to, ne vem, ali imam samo jaz take misli. Jaz sem se malo počutila, zdaj sem jaz odvisna od tega, da se zdaj moram družiti, če hočem biti okej.
In sem se ukvarjala s to idejo, zakaj se jaz moram družiti, ful. Pa zakaj? Zakaj sem pol tak osamljena? Še enkrat ne bom rekla glih nesrečna, ampak si čutil, da je tako osamljenost, da si prav čutil neko notranjo bolečino, no? Vse vredno, kakšni pesniki so že o tem govorili, tak osamljenost. Veš to. Si? Nenehno. Mislim, definitivno, pa pogosto bi rekel, da to začutim. Zlasti, ko nimam nekega dela, ko si prepuščen nekamo temu introspekciji, samorefleksiji, potem toliko prej pride v spredje to občutje tega nekega manjka. Ne? Samo zdaj mislim, ena od idej tega sodobnega samopomočniškega gibanja, pa tudi v končni fazi religioznih določenih idej je, da moraš biti zmožen biti sam. Da je to neka vrlina, v končni fazi tudi stoiške misli, ne? Da moraš biti samozadosten. Ja, tudi če si socialen, ampak moraš znati biti sam, ne da bi te to Se uničilo. to je bila moja ideja, da me je pol malo jezilo, da ni v praksi bilo tako. Ampak jaz se sprašujem, ali je to res. Ne? Kaj je zdaj? Po eni strani imaš Aristotela, ki pravi, človek je politična žival, se tudi nekateri stoiki so to pravili. Po drugi strani pa moraš biti samozadosten. Ne? In spet imaš Aristotela, ki pravi, da je človek politična žival, po drugi strani pa njegov končni ideal, največje sreče pri Aristotelu je filozof, ki zgolj motri resnico. Ne vem, lahko bi rekli Boga, ki najde tisti najsvetejši, najresničnejši predmet in se zgolj tisto umeva, in je srečen. In to je najvišja sreča pri njem. Ta teoretska teorija oziroma zrenje, motrenje. Torej ne dialog. Ne dialog, ne? V nasprotju s Platonom. Tako da je tudi on si v rahlem nasprotju glede tega. Ne? Jaz se zadnje čase bolj nagibam k temu, da je na tej ideji, da mora človek biti samozadosten, nekaj patološkega. Mislim, da je to ena stran pot, v katero nas pravzaprav prepričujejo družbeni red, kadarkoli, torej, da je to neko prepričanje, ki se pojavlja predvsem v družbah in obdobjih, ko posameznik v resnici nima več vpliva na svet, ali zaradi nekega totalitarnega sistema, ali zaradi nekih katastrof družbenih, naravnih. Ne? In takrat je naenkrat postane popularno govoriti, glej, se karkoli se dogaja zunaj, ampak ti si lahko sam za sebe samozadosten. Jaz pa ne vem, če mi je to, če hočemo se ravnati po ideologiji, ki je primerna totalitarnim časom, oziroma danes, ko imaš pa bolj kapitalistično varianto, tudi nekega totalitarizma, kjer pa hoče sistem imeti razdrobljene posameznike, ki so razumljeni kot neki atomi, kot deli enačbe v nekem ekonomskem sistemu, v kateri je treba dobiti to, da bodo kupovali in aktivni na trgu. In potem, zato, da se spostavi tak ekonomski sistem, rabiš te atomizirane kupce, ki gledajo, ki preračunavajo samo, daj dam, med nekimi ločenimi osebki, samo nek trg je, ni več neke skupnosti politične v resnici, ampak samo še tržna skupnost, ne? Sem pa zgubil misel. Premalo kave je bilo. Gleda, bo rekel, silnica mimo. Res sem se vstavil. Kaj že inteligenten. Generalna inteligenca se je začela v kosilnica. No, govoril si o tem. Torej, kapitalizem po eni strani to hoče, ne? Zdaj pa bolj, da dosežeš ta ekonomski sistem, moraš razdrobiti družbo, da potem teče, ampak potem pa dobiš osamljene posameznika in zdaj jih moraš prepričati, boste zadovoljni s tem. Najte zadovoljstvo v tej svojih mehurčkih. Ampak to ni najbolj... nam to
prija, zares. Ja, očitno ne. Smo vedno bolj osamljeni, to vedno bolj tragično doživljamo. Ampak vse opažaš take socialne iniciative, ki se začenjajo dogajati, ne? Knjižnica reči, dajmo si sposoditi stvari, ki grejo malo proti temu sistemu. Ne? Tudi oblačila, recimo, ta robotna, zdaj bo malo obkrožal. Tudi pač grejo stvari proti kapitalizmu. Torej, ljudje očitno hrepenimo, da bi bili spet v skupnosti, ker zdaj nismo tako v skupnosti. Zdaj si moramo, kako bi rekla, smo občutek, se moraš malo potruditi, ne, da si del skupnosti. Če recimo nimaš tradicionalnega življenja, recimo, če imaš službo, imaš pol neko skupnost tam, ne? Če so ti všeč ali ne, pač tam si poleg njih. Če pa delaš sam, kar dosti ljudi danes, vedno več je ljudi, ki delajo do doma, ki delajo na nek način svoje same projekte, takrat pa se moraš malo potruditi. In mislim, da, ne vem, sprašujem se, prej si rekel, nekaj smo imela o delo. Torej, delo je tudi delo zdravilo proti osamljenosti ali samo socializacija? Ker delo nas na nek način pozornost preusmeri. Torej, ko smo zaposleni, ne čutimo tako osamljenosti. Ampak kaj pa, ko smo ko pač nič en cajt ne delaš, je to zdravilo en za drugega ali se samo zamotimo? Mislim, da ne bi rekel, da se zamotimo zgolj. Okay. To je priljubljena razlaga, ne? Da rečeš, ja, ta je pa deloholik, ampak deloholik je zato, ker je osamljen, ne? In se potem beži v delo. Ne? To se kar pogosto tak interpretacija. Ne? Ampak jaz bi rekel tudi, da delo, če ga razumemo dovolj široko in ni to zgolj isto delo za neko odtujeno delo. Govorimo o socialnem delu, ne? O kakršnem koli delu, ne? Zdaj, po mojem. Ne? Torej, delo je lahko nek osmišljujoč način življenja, ne? Ki ga vsi rabimo. Nekaj, kar počneš v življenju, kar ti daje smisel. To smo se pogovarjali v katerem podcastu? Prejšnjem, ne, predprejšnjem podcastu o delu, ne, ko smo imeli, ali delo osvobaja. Kaj pa, če je delo, da delaš sam, izolirano delo? Torej, ti... Čisto isto funkcijo lahko igra. Ja, ne? Ampak je pa še drug vidik zraven, po mojem, ki pa ima povezavo ravno s tem, ne? Da je delo lahko tudi priložnost za socializacijo. Ja, evo. Ne? In tradicionalno je pogosto bilo. Ja. Ker je bilo pač tudi, to je problem in prednost človeka, da sami ne moramo nič. Ne? Prešipki smo, plenilci nas... Kaj se bo zabil not? Ne, se prosim zabiti not? Aj, reši kamero, okej. Se pravi, čujemo za tehnične težave, ampak robot Franc, ali kako mu je pač ime? Tu travo kosi. To je dobra scena zdaj. Ja. Daj ti idi tako kosit. Jaz mislim, da je lahko delo tudi priložnost za neko socializacijo. To je res. Torej, delo je lahko neko smišljujoč način življenja, ko se nečemu predaš in ti tisto daje neko izpolnitev. Delo je lahko tudi priložnost za to, da tam srečuješ ljudi in se z njimi povezuješ. In tako je tradicionalno bilo. Se je pa to marsikje začelo drobiti ta ideal, ne? Ker recimo imaš to tudi digitalno nomadstvo, pa dosti več je del, ki so pravzaprav spet samotarska, ne vem, si dizajner, pač delaš lahko v svoje sobi v miru, ne, brez problema. Medtem ko ta tradicionalna dela pa so bila vsa taka, ne, ko si v bistvu rabo več ljudi, ker se ni dalo drugače. Ne. Ker recimo, ne vem, tam so, kaj so že, so ločevali zrno od plev, ali pa kaj se že, ko se je mlatlo, ne, ali pa se karkoli na njivi, ne, če sam delaš, ne gre. Ne. Torej, te je tako delo tudi povezalo z drugimi ljudmi in je bilo način socializacije. Ja, je bolj vpeto v življenje človeka nekoč socializacija, kot je danes, ne? In lahko je oboje, ne? Oboje je cool. Lahko ti delo s osamljenosti se lahko soočaš tako, da nekaj delaš, dokler potem počneš nekaj usmišljujočega, kljub temu, da si sam. In pač se niti ne ukvarjaš s osamljenostjo, niti nisi osamljen. Če dejansko najdeš v tistem neko, da te napolni. Lahko pa je delo tudi priložnost, da se družiš z drugimi in tako osamljenost premagaš. Ne? In po mojem oboje čisto legitimno. Mislim, da ni nobeno beg, da nobeno ni bolj napačno. Ni napačno. Ne?
Jaz mislim, da lahko pač premagaš osamljenost z delom, če je delo socialno. Če ni, pol pa ne vem. Nisem prepričana, ne? Mislim, gledaj, če ti zdaj recimo, ne vem, pišeš podpis in ti je tako fajn in čist not padeš in mislim, ta ustvarjalni proces te čisto odnese. Zakaj bi zdaj tu razmišljala? Vse razmišljaš, ne da si osamljena. Nisi osamljena. Ni pa mi dovolj, veš, pisanje. Je polko nehaš. Polko neham, ja, ko pišem je kul, ja. Ko pišeš ti je kul, torej, zakaj ne bi bilo to učinkovit način soočena s osamljenostjo, če se sploh ne ukvarjaš z osamljenostjo takrat? Takrat ne, ja, točno. Torej, ja, ampak se sprašujem, če ne, zakaj pa pol kasneje rabimo? Ja, dolgoročno je mogoče dolgoročno, problem. Pač verjetno je neko ravnovesje, ne? Če samo pišeš, ne, pol pa na neke točke vidiš, samo vmes pa sem vedno osamljen, ne? Ja. Pol pa rabiš ali delo, ki je bolj socialno, ali pa pač moraš socializirati socialno, brez dela. Kako sem zdaj prišla na ta vprašanja? No, mislim, mogoče se zdaj tu pač ena stvar, ki se odpira je kaj se to je, ne? Kaj sploh je osamljenost? Osamljenost. Kaj točno kakšno stanje duševno oziroma bivansko oziroma ne vem, čist biološko je osamljenost, ne? Ker nijamo najbolj jasnega Ni osamljenost to, če ne moreš recimo svoje sreče pa žalosti deliti s ljudmi. Ni to pokazatelj osamljenosti. Ko se ti nekaj zgodi, pa ne veš, komu bi povedal. Jaz mislim, da tu čutimo osamljenost. Ker radi delimo stvari, ne? Ok, to je en vidik. Torej, da imamo nek ta izrazen, nekaj hočemo izražati, smo izrazna bitja, ki imamo ful neke notranje vsebine, ki pa nič se nam zdi, da ne pomeni dovolj, če ne moremo deliti z drugim. Nimaš tako občutka včasih, pač življenje, če ga ne moreš, da ti nekaj delaš, pa ne moreš z nikom deliti. Ja, zato se zdaj mi da pogovarjamo in ne pišemo vsak svojega eseja, ker je smiselno pogovor, izražanje, ustvarjanje, smiselno po mojem zgolj, če je to lahko komunikacija. Ja. Komunikacija, ustvarjanje skupnosti. Osamljenost je lahko tudi, pač kdaj sem jaz osebno čutila osamljenost, pa bi pač z tega izhajala takrat, ko si obkrožen z ljudmi, s katerimi se težje povežeš, torej so preveč drugačni od tebe. Ko torej ni mogoča komunikacija. Ti si lahko osamljen obkoli ljudi, ne? Čeprav si v skupnosti, ampak se pa ne moreš v resnici sporazumevati. Pač, prej smo rekla, da osamljenost je mogoče to, da ne moremo deliti z drugimi, ne? Zdaj pa osamljenost tudi v družbi. Ja, ko še vedno ne moremo deliti z drugimi, samo zaradi iz drugega razloga. Ja, ampak so ljudje okoli nas, ampak so mogoče preveč drugačni. To je tudi neki vidik osamljenosti, ki te včasih še bolj nekako razžalosti, ne? Mogoče še bolj boli, ne? Ja. Pa se začneš spraševati. Jaz sem celo rekel, da večkrat čutim to bolečo osamljenost ravno v družbi. Ne? Ko si med nekimi ljudmi, ko veš, da so toliko drugačni, tako malo imaš skupnega, da isto, kot da ne bi se pogovarjali. Ne? Kot da ne bi skupaj. In tu je pol tu pa mislim, da se pol odpira še en drug vidik, ne? Te čisto malo bolj filozofske oziroma eksistencialne bivanske osamljenosti. Opomnik, mislim, to je take situacije so po mojem nek opomnik na to, da smo kot bitja narejeni tak, da se že v osnovi počutimo, kot da smo sami. Kot da smo ločeni od vsega ostalega. Če damo en miselni eksperiment, jaz v resnici tisto, do česar jaz dostopam, ko začnem tako malo razmišljati, so moje občutki, so stvari, ki jih jaz zaznavam, so moja čustva, so moje misli. Vse drugo, ko jaz tebe gledam, če bi šla po določeni poti refleksije, lahko rekel, ti si zgolj moj prvit. Ti si zgolj nek tok mojih zaznav in pojmovanj in tako naprej. Ne? In mislim, da je to nek način, kako lahko o svetu razmišljamo. Ne? Pa mislim, da vsake toliko vsak to malo začuti. Neko to ločenost. Ne? Da neka razlika je med mano pa vsem ostalim. In potem hrepeniš potem,
da bi to razliko premagal. Hrepenim potem, da bi nekomu nekaj sporočal in bi bolj se spostavil nek taki stik, ki bi nazaj povratno meni dal nekaj, kar bi mi dalo občutek, nisem sam, nisem eksistencialno osamljen, nisem neka smet v nakupu materije, atomov in vsega, ampak sem neko bitje, ki nekaj pomeni in sem neka druga bitja, ki jim pomenim. Ampak zato, da je to mogoče, rabiš pristen stik. Torej, da dejansko nekdo, ki te lahko prizna kot neko legitimno biti, ki te ne bo, rabiš nekoga, ki te ne bo obravnaval kot zgolj atoma. Tega pa je težko to najti, ker sistem družbeni spet, trenutni je narejen, da stvari ne pomenijo, ampak so zgolj, imajo neko funkcijo. Igraš neko vlogo v družbenem sistemu, neko vlogo v družini, igraš neko vlogo in to ne pomeni nujno, da imaš ti občutek v teh vlogah, kot da pa si ti kot posameznik pomemben. Pomembna je samo tvoja vloga. Pa. Mislim, da ne pravim, da je to tako vsemi družinami, ampak je to mogoče nek splošen način, kako smo prevrednotili določene stvari, da je bolj šlo v smer tega, da samo nekaj vloga igramo, samo neki koleščki v sistemu smo. In zdaj v takem sistemu ful težko ti dobiš od drugega človeka to priznanje in da ugotoviš, ne, jaz pa res pomenem. In zato je to najbolj ta tragična izkušnja, ko greš tragična, ko greš v bolnico. Nek star človek gre v bolnico in samo hrepeni potem, da bi ga nek zdravnik ugovoril, pa prijazen bil, pa mu dal, gospa X, kakorkoli je. Jaz sem že rekel X, sem že spremenil v spremenljivko samo, v nek člen na tem tekočem traku pacientov. To je, mislim, da je imel to Max Weber, je imel neko idejo v zvezi s tem, da pač če hočemo efektivne družbene sisteme, moramo vse obravnavati enako. Ampak če vse obravnavamo enako, potem več ne prepoznavamo posameznikov in jih damo vse na isti skupni imenovalec. Če pa so vsi na istem skupnem imenovalcu, pa jaz več ne morem dobiti od tebe tega, da sem jaz posameznik, ki nek edinstven posameznik, ki ti prepoznavaš kot posameznika in me ne instrumentaliziraš neko orodje svoje, ampak smo sočloveka. Samo če damo recimo, da rečemo, torej smo rekla, da dobiš priznanje od drugih, to pomeni, da si ti kao pomemben, recimo, da vemo, da si. A pol taki ljudje niso osamljeni? Misliš, da so manj osamljeni? Recimo, jaz sem zdaj ful neka. Če jim drugi dajo občutek, da si pomemben. Ja, ker pač recimo, če gledaš neke pop zvezde, so manj osamljene, zato ker jih celi svet pozna. Je to korelacija med tem dvojem, ali ni? Ja, je to pravo priznanje. Ja, ker dostikrat pol kdo reče, moja družina je moj steber, se vseeno pol malo na to osebni odnos dvignemo. Recimo zdaj berem knjigo od Simone de Beauvoir, Kjero? O smrti, a nekaj tajega. In v bistvu v tej knjigi pač ona se pelje do bolnice, in pol reče, grem nazaj v resnični svet, Čist nič, kaj je bilo zunaj te sobe, ker je pač bila njena mama in ni dajalo tega občutka, po katerem je hrepenela. Se mi zdi, da je tam bila priznana, od svoje mame. Od svoje mame je bila priznana, zunaj svetu pa ne. V tistem obdobju, ko je mama umirala, je imela ona občutek, da je njen resnični svet v sobi njene mame, vse okolo pa je samo pač. Ja. Tako se mi je zdelo v knjigi, da je res... Torej, relativno je, kakšno priznanje sploh zaleže. In včasih je lahko priznanje enega samega človeka, tako je, ki je resnično, pristno, ta beseda zlajnena, več vredno kot pa priznanje nekih množic. In to vidiš pri zvezdnikih, se mi vedno znova. Po eni strani hrepeniš potem, po tej širšem priznanju kot nek umetnik, kot nek ustvarjalec, kot politik, konec koncev, Torej, potem vidiš, da v resnici to ni izpolnjujoče priznanje. Tako nekako sem bolj začutila v njenem pisanju. Da ni bilo tako pomembno, da je bilo bolj pomembno, je rekla, ko mama reče, moja hčerka pa je ful knjig napisala, je to bolj pomembno kot tisto, kaj literarni kritik reče. Ampak jaz mislim, da ko rečemo o priznanju, je ravno to, da se z nekom počutiš tak, da
da te prizna kot neko pristnost iščeš v tem priznanju, ne? Vprašanje pa je, če to lahko od ljudi, človeka dejansko dobiš, ne? Ker to je pol tisto, kar je filozofe pa religiozne voditelje vodilo do razmisleka, da je mogoče boljše iskati samo zadostnost, ne? Ker vidiš, da po eni strani se na druge ljudi ne moreš niti zanesti, ne? Ker so spremenljivi, ker so nepredvidljivi, ker so sebični, ker so zlobni, ker so mogoče tudi dobri, ampak enostavno zaradi čist življenjskega toka se ne moreš ni zanesti, ne? Lahko pa se zaneseš na to, kar je v tebi, veš, kako bo to funkcioniralo. Samo mislim, da ko pa to začneš početi, pa spet vidiš, ja, če pa si samo zadosten, ampak je to človeško življenje sploh še, ne? Če sem jaz zdaj v tej neki kao blaženi samoti več čas, ne? Jaz vem, da za mene nikakor to ne funkcionira. Zdaj, mogoče verjetno bo marsikdo rekel, ki nekaj stava ni vrel, ne, ti nisi normalen. Mislim, če bi dovolj delal na sebi, ne, in dovolj osebno zrasto, bi lahko tudi sam bil, ne, in bom bolj funkcionalen, ko bom zmožen biti sam. Ampak jaz bi bolj zagovarjal to misel, da mogoče pa to ni izvedljivo. Jaz mislim, da ni pravi odgovor to, da bi človek moral biti nujno samozadosten. Mislim, da to ni nobena neka nujna vrlina. So verjetno ljudje, ki to lahko počnejo, in so ljudje, ki ne morejo. Torej se to ni verjetno popolnoma in verjetno mišljeno. je nekje nek razpon. Ja, jaz mislim, da je razpon. Ja. Pač nekdo, ki ne more biti čist nič sam, pa je non-stop na telefonu, tu je že pol problem, ne? Pomembno je dolgočasje v življenju, bi jaz rekla tudi, ne? In tu pač dostikrat je tudi osamljenost povezana z dolgočasjem, ne? Ja. Je povezano z dolgočasjem. Mogoče je celo včasih treba biti osamljen. Mogoče včasih treba občutiti to bivanjsko samoto, da si sam, ne? Mogoče je to način, kako dobiš neko perspektivo, ker enkrat padeš ven, dol z osi padeš in polako mogoče neko širšo perspektivo dobiš, in to je v končni fazi tisto, kar cenimo pri umetnikih, pri filozofih, ne, deloma. Ker zasedajo nek položaj, ki je malo odmaknjen od tega večinskega, normalnega položaja, in potem lahko mogoče kako stvar drugače vidi. Ja, pač dostikrat je osamljenost pol neki povod za spremembo, ne? Ja, ko sem se počutila osamljeno v družbi, sem pol videla, moram se obkrožiti z bolj sebi podobnimi ljudmi, zato ker je lažje z njimi deliti stvari, ki so mi pomembne. Tu bi rekla, da je... zdaj bo šel spet not. Kaj bi ga midva izklopiti? Znala se to da izklopiti? Zdaj smo imela kup nekih prekinitev, kosilnic. Pa se moramo vrniti k najni temi. Govorimo še vedno o osamljenosti. Zakaj smo vedno bolj osamljeni? Kaj smo zdaj se razmišljali? Začela smo od tega, da je osamljenost stigmatizirana. Pa smo nadaljevali k temu, zakaj je stigmatizirana, zato ker očitno razumemo osamljenost kot del nekega človekovega bistva, brez katerega je očitno človek kot da disfunkcionalen, kot da mu nekaj manjka. Ne? Ja. Pol pa smo nadaljevali k temu, kakšne sploh so oblike osamljenosti, ne? Od tega čisto komunikativnega truda, ki je lahko uspešen ali neuspešen med ljudmi ali brez ljudi, ne? Do te bolj eksistencialne osamljenosti, ne? Ko preveč malo razmišljaš, kot bi rekli, ne preveč je razmišljal, ne? In pol kot da si ti neki atomček v nekem pred nekim breznom, ne? In te ločuje neko brezno vsega ostalega, potem hrepeniš, da bi lahko to premustil in da bi potem lahko prek pristne komunikacije dobil to priznanje drugega, ki bi dal neko trdnost tvoje eksistenci in dal neko priznanje. Ampak tega priznanja, vprašanje, ki ga iskati, ne? Včasih ga iščemo na mestih, kjer potem pravzaprav ne dobimo tega, po čemer hrepenimo. Tako zvezdnik, recimo, v nekem uspehu, v neki karieri.
In potem je to pripeljalo nazadnje do tega razmisleka, nazaj, s katerim sem pravzaprav tudi, mislim, da smo na začetku o tem govorila, moče pa vseeno boljše biti samozadosten, ker se na ljudi ne more zanesti in zato, ker to priznanje mogoče nikoli ne more biti zares tisto, kar iščemo. Ne? In zlasti mogoče to prije do izraza v nekih ljubezenskih zvezah, ne? Ko misliš, da v neki romantični zvezi to bo tisto, ko boš res imel občutek, kako ta človek me pa sprejema takega, kot sem, in sem jaz kot tisto bitje, končno kot subjekt priznan. To je tudi en način, da se manj samega počutiš, ne? Kaj to misliš pri nekih ljubezenskih, ne? Je pa res, da je vedno, mislim, ne vem, če je to res ali ni res, ampak raziskave bi naj govorile o tem, da je vedno več ljudi, ki se odloči, da bo sam, da bomo sami, ali pač je to... Gledal na BBC-ju en članek, ne, da je lahko samota ključ do sreče. Aha, okej. No, mislim, da... ampak tudi ravno vzirano, da so samski ljudje, moraš biti sam, ker danes je družbeno sprejemljivo, ne, da si sam, ni bilo družbeno sprejemljivo, ne vem. Si bil čudak, če si bil. Si bil čudak, zdaj pa se dosti čudak. Zdaj pa se dosti, v bistvu ljudje včasih zavestno odločijo, da bojo rajši sami, ker imamo tisto stanco, najboljše je biti sam kot v ne najbolj cool odnosu, ne. Včasih pa je nisi mogel kar tako zapustiti odnosa, zdaj pa ga lahko zapustiš, ne? In ljudje, dosti ljudi zapusti nek odnos, ne? In danes tudi nekdo reče, joj, sama sem, zdaj pa mi je boljše, ne? Ker imamo izbiro. Oziroma si v zvezi, pa se lahko počutiš v zvezi sam, ne? S celo življenje z nekom. Marsikaj, recimo te stare generacije žensk moče niso tega na ta način artikulirale, ne? Ampak jaz sem prepričan, da one niso z nekega priznanja kot osebam doble celo življenje, ne? Pa na koncu, ne vem, mož umre ali pa nekaj, ne vem. In pol mogoče komaj končno zaživi in dobi občutek, kaj to meni biti človek kot neko posebno samostojno bitje, ne? Teda, vedno je, ne, po eni strani iščeš, je ta nek ideal in pol neka realnost. Ne. Ideal samote, realnost osamljenosti. Ne. In iščemo neko pot med tem. Ne vemo pa, po čem se ravnati. Ne. Kaj so najbolj tisti kriteriji? Kaj boš rekel, koliko se moram družiti, da bom delujoč človek? Pa ni to neka notranji občutek, vsega imaš. Ko čutiš, da pogrešaš družbo, da moraš nekaj spremeniti, joj, to pa mi ni cool. Vse včasih si je težko priznati. Jaz mislim, da sem en čas mislila, da sem nesrečna, dokler sem pol ugotovila, da nisem glih nesrečna, mi je kar ne bi menjala življenja, ampak malo pa se počutim sama. Pa ne, non-stop me neke živali, nisem sama, vidiš. V bistvu, kaj sem se rekla? Ko smo že pri živalih, ne? Ja. Jaz zdaj, ko delam ob jutrih na terasi, pa pišem, ne, in počasi opazujem, prije neka čebela mimo, ne. In zdaj tam se sede gor na tisti papir in pije tisti črnilo, se mi zdi, kot da ne vem, nekako privabi to črnilo in prav gre tako po črkah gre, ne. V glavnem, tako razmišljaš, ne, kaj je to bitje, ne. Sva midva skupaj, sva del istega sveta. Lahko, kot prej gospa govorila, ne, da je lahko pes, ne, neka družba. Si lahko res se družiš z psom? Je to druženje? Je to... Jaz poznam ljudi, ki so mi povedali, da od takrat, ko imajo psa, ne čutijo več tako osamljenosti. Vsaj ne do bolečine, ali kako bi rekla. Ker pač... Samo te lahko pes prizna. Isto je nekdo, tudi samota, v bistvu, ko je tudi včasih, ko ni nikogar, ki te potrebuje, ne? In žival je nekdo, ki te potrebuje. In včasih je to zdravilo nekaj. Pojedla si žival. Včasih je tudi to občutek, da nas nekdo potrebuje, je zdravilo proti osamljenosti. Ja, okay. Ko imaš občutek, da te pač nišče ne rabi. Takrat si tisto, kaj sem jaz sploh pomemben, zato iščemo priznanje prvo, ne? Da želimo si biti del družbe. Jaz vem, da v gimnaziji, ko sem se dosti ukvarjal s to neko depresivnostjo, pa osamljenostjo, pol sem bral te budistične neke tekste, pa tak, ne. In pol je nek menih imel nek članek, katerim je pisal, ne, da na svet depresivnim ljudem
da greš pomagati drugim. Zakaj? Ker se nehaš ukvarjati sam s sabo. Če ne moreš biti tu za sebe, si lahko za druge. Si za druge, pa nehaš se ukvarjati s sabo, nehaš se pogrezati vase, kot reče Aljošara. Tako je. To pomeni, da spet smo pri tem, ne? Kaj človek, ki nima časa, ne čuti osamljenosti? Ki nima časa? Mogoče je res ne občuti na isti način, veš? Mislim, verjetno je mogoče je ne. Ja, samo mogoče ko pa ima čas, pa ga toliko bolj zadane. To pomeni, da smo osamljeni takrat, ko imamo čas? Razmišljati? Mislim, lahko je faktor to, ko preveč razmišljaš. Če si kdo reče, ti imaš samo preveč cajta. Recimo, če se zdaj rečemo, da se samo imaš nek vikend, nek praznik, to je moja izkušnja. Recimo si reče, zdaj pa ne bom delal ta dan. To sem spet v enem podcastu o delu pogovarjali, da imaš nedeljo. Začneš razmišljati, kaj jaz v bistvu delam. Tu sem sam, zdaj nekaj vluf gledim. Pogledam, mogoče malo na Facebook pogledaš, ljudje so na pohodih, oni imajo neki rojsten dan. Primerjanje, ne? Neko primerjaš se, pa nimaš povezave s temi ljudmi, pol z nekom je mogoče imel povezavo, pa je ne moreš imeti, da jim že drugi živi, ali pa ne vem, si se sprl ali pa nekaj, ne. In potem se začne to pogrezati, ne? Se začneš pogrezati v sebe. Ne? To se verjetno mi ne bi zgodilo, če bi tisti dan delal. Ali pa se družil. Ampak lahko bi se družil, bi se mi to začelo dogajati, medtem ko bi s tistimi ljudmi, bi videl, da so mi tuji ljudje in da me ne razumejo, tako kot bi si jaz želel, da jim razumeli. In se isto lahko začnem tam pogrezati sebe. Ne? Zapleteno je, ne? Sta stvar v resnici, ne? Kaj pa pol naj človek naredi, ko se pogreza sam sebe? Kaj je pol zdravilo? Je to telovadba, druženje, da greš nekam med ljudi? Kaj je bilo pol neko tako instantno zdravilo? Ne dolgoročno, vse dolgoročno vemo približno, kaj je treba spremeniti, ko se počutiš osamljene. Najti sebi podobne ljudi, iti malo v družbo, ampak tistem trenutku, ko se človek pogreza sam sebe, pa je nedelja ob 4 in taj postane bad, ne? Kaj takrat narediti? Jaz se tudi sprašujem, mislim, verjetno bi rekel, da najdi si družbo, ne? Ampak jaz mislim, okrog tebe takrat. Či družba je, ampak ni to pravi odgovor, ker če boš ti šel v družbo iz tega položaja potrebe po družbi, pol boš needy. Ja, to pa res. In pol boš drugim neprijeten, ker se bo videlo, da v bistvu služiš neki svoji potrebi po družbi in nisi tam zaradi tega, ker hočeš z njimi biti. In je nevaren ta položaj, isto kot že iščeš neko, se mi zdi, ljubezen iz takega položaja. Pol je že v osnovi z nekak zelo podrejenega, hkrati pa izkoriščevalskega položaja. Se takoj čuti, In to čutijo drugi ljudje, se temu izogibajo. Saj tudi verjetno, če imaš ti dovolj razdelano, kaj bi rad, se tudi reši sam, kot nekje samo zaradi potrebe po druženju. Vsaj jaz malo razločim to, ne? Včasih sem reši sama, kot nekje zaradi potrebe po druženju. V bistvu vedno si želim družiti takrat, ko vem, da to ne samo služi temu, zdaj pa ne bom sama, ampak služi nekemu osebnemu razvoju, spoznavanju novih ljudi, kulturo. Recimo, to mi je zanimivo, ne? Ker več ljudi spoznaš, bolj si razširiš obzorje, bolj mogoče se sam sprejemaš, poznaš ljudi neke nove, ki se poveš in bolj dobiš tisti občutek, hej, pa se nisem sam na tojem svetu, ki tak mislim. Ja. Mislim, da je tudi pač nekak to način, ne? Da se vundaš. Ja, takrat, ko je res hudo. To je kontra temu, kar sem izgovoril, ne? Ja, po eni strani izhaja, mislim, za vprašanje zdaj, hočeš izhajati iz te potrebnosti, iz tega needinessa, se dajati ven. Po mojem ravno to mogoče, ne, da če že, potem moraš dati druge na prvo mesto. In magari greš za prostovoljca, ali pa greš, ne vem, greš v domu starelih, greš k svoji babici na obisk. In samo poslušaš nekoga. In daš sebe na stran. Mislim, da na tak način lahko mogoče ta neediness nadoknadiš. Ne? Da ga aktivno probaš minimalizirati in da drugemu človeku. Čeprav mislim, da še vedno drugi človek zna to začutiti. Da si v tem podrejenem položaju in pol je težko
težko spostaviti ravnovesje, ki je potrebno. Mislim, da lahko drugega dva človeka priznavata in se sporazumevata. Ne? Pa aktivno poslušata. Aktivno poslušata. Tako da ne vem, če je najboljši pristop to, da takoj iščeš neko socialno, ker vse tako ljudje počnejo. Ne? Torej, si posamljen in pol greš ful tak intenzivno iskati. Imaš čas za kavo, imaš one. In pol začneš greš po seznamu, kdo je, da ne greš po prioritetni listi, bolj zanimivi, manj zanimivi. No, jaz imam zdaj navado, in pol pristaneš pri najmanj zanimivi, pa okej. Samo da bom z nekom. Jaz sem zdaj recimo razvila neko tako navado, čisto, ko se res tako počutim, vzamem dnevnik pa napišem, kako se počutim. Ja, se te moje tudi v redu način. In je taka zanimiva refleksija, ne? In pol moj dnevnik res gleda, kot da sem večino cajta nekul, ne? Ker takrat čutim potrebo, da moram z nekom deliti, čeprav samo z listom papirja, ne? Ja. Že takrat čutimo potrebo, torej z nekom deliti. Če ni človeka, je to lahko umetniško delo, recimo, ne? Lahko je pesem. Ja, s tem, lahko je razmišljanje. S tem, da jaz moram priznati, da ko sem v tem stanju osamljenosti, nisem ustvarjalen. Kot da bi postal disfunkcionalen. Ne morem se motivirati k delu. In to je težko v delu, v ustvarjanju konkretno, pa v izražanju takem. Ne. Z delom laže. Recimo, ne vem, zdaj ko delam, pač vem, da imam določene dolžnosti, da moram iti z hiše, da moram iti svoje delo opraviti in mi je to cool. In pol me to ven potegne malo. Medtem, ko zdaj prav tako, da bi zdaj z ustvarjanjem lahko to premagal, to pri sebi vidim, da ne. Jaz pa mislim, da včasih ja. Ja, se je možno. Ne. Vsak verjetno drugače te stvari doživlja. Ja. Ampak ja, no, torej malo različne načine, da se s tem soočamo. Lahko gremo iskati druženje, samo tam je pač nevarnost tega, da boš needy in potem ti ne boš mogel biti sočlovek tem ljudem in pol bo to eno tako malo krhko druženje. Ne? Ja, vse ljudje nimamo radi. Da bo nišče dobo zares nič z tega. Ne? Sicer marsikdo celo življenje tako funkcionira, se mi zdi, imaš kakšne ljudi, ko vidiš, da so en z drugim samo zato, da neko potrebo izpolnijo, nekega socializiranja, nekega klepetanja, čenčanja, nekaj tak, ne. Ampak dobro, pač so zadovoljni s tem, ne. Ampak nisi včasih, pač, ko sem jaz bila na tak način se družila samo zato, ker sem kdaj samo zato se družila, da sem zagotovila to potrebo, sem bolj prišla nazaj prazna. Ja, pa tudi to se lahko zgodi, ne. Ja. Lahko imaš srečo, pa dejansko te napolni, lahko pa ne. Ja, tako je. Zato bi jaz vseeno rekel, da je verjetno boljši način, da če že greš iskat družbo, da se res trudiš, da preprečiš samo sebi, da bi bil v ospredju. Torej, da res greš nekomu pomagati nekaj. Da se prisiliš, da poslušaš. Potem mogoče malo to uravnotežiš. Ne? Lahko greš ustvarjati. Mogoče je to nek način, ne? Da nekako izraziš v neko obliko, v neko stvar, to, kar čutiš. Lahko pa reflektiraš še dalje. In se preprosto soočiš, sediš sam s sabo. In s tem občutkom, ki ga imaš v sebi, ne. Meditiraš v končni fazi in probaš, da te ta občutek ne pograbi in odnese s sabo, ne. Samo ga opazuješ. To meni ne funkcionira, ne. Pri meni postane samo še bolj grozen ta občutek. Bolj ga gledaš, bolj mi je grozeče, to ta samost. Meni je pomagalo, ko sem druge spraševala, kaj ti si kdaj osamljeno počutiš? Ja. Pa večina ljudi reklo ja. Ja, mogoče najdeš direkt, da nasloviš to samost, ne, osamljenost. No, pa če smo že pri tem dobrodelnem socializiranju bolj, ne instrumentalnem, ko iščeš korist za sebe, pa probaš preusmeriti na drugega, ne. Pa mogoče eno dobro vprašanje. Zdaj mi večino časa razmišljamo o tem, kako je najna generacija osamljena. Kar bi rekli, kot je gospa prej rekla, to malo je taka razvajenost. Pač imamo preveč cajta, poležavamo in pol smo osamljeni. Jaz sem tako osamljen, ja. Kakšni jaz boge. Ne? Tam pa imaš eno v neko gospo staro, v neki hiši, v neki vasi, ki mogoče se izpraznjuje, ker grejo mladi drugam živeti, ki je pa cel dan, cele dneve, cele tedne sama. Ja. In ki pa nima niti sredstev, da bi
ki nima načinov, ki nima na voljo niti del skupnosti, lahko živi sredi halos. Ja. In je mogoče pri tej osamljenosti včasih dobro se res nehati malo smilicam v sebi in razmišljati, kaj lahko jaz naredim za osamljenost drugih. Ja, in s tem posredno nasloviš svojo osamljenost. Ne? Ja, to je tudi način, ne? Ker te osamljenosti je po mojem celo še več kot med mladimi. Osamljenost pri starejših, misliš, pri starejših, pa pri ranljivih, pa pri marginaliziranih nekih. Ne? Veš, časih, ali geografsko, ali socialno. Ne? Včasih, ko sem kaj tak starejšimi ljudmi delala, se mi je včasih zgodilo, kar sem recimo pri mlajših ne, oziroma ampak redko, tako prije gospod doma ne reče hvala, da si bila prijazna. Ja. Veš, to danes tak mladi grejo mimo, ne. Pa mi je bilo tako, in to pol meni polepša dan, ne verjetno njemu itak, ne, ampak prav dober način spopadanja z osamljenosti je, da pomagaš drugim, ne. Ker če pa šla recimo do njega, zato da bi svojo potrebo in pol prijaš tja in pol začneš nekaj samo sebi razlagati, pa kaj ti delaš, pa tak, ne. Ta človek ne je nič dobo tebe, na koncu prišel domov, pa še vedno sem sam. Če pa obratno obrneš stvari, ne, pol si lahko rečeš, gledaj, nekomu si nekaj dal. Torej, spopadanje z osamljenostjo bi se lahko usmeril na tak način, kako nekomu drugemu pomagati pri osamljenosti. Da, če si ti osamljen, da moraš pomagati razsamiti druge. S svojo osamljenostjo se spopadaš tako, da pomagaš pri osamljenosti drugih. Že deliti svojo osamljenost z nekom drugim. Že to, da deliš, ne? Mogoče mu omogoči, da izrazi, da legitimizira njegovo čustvo, ne? Ki mogoče se ga ne upa izraziti. Kot smo rekli na začetku, ne? Ker je stigmatizirano. Ne? Med mladimi je mogoče na nek način je manj, ne? Stigmatizirano z vidika tega, da se bolj smo pripravljeni o tem pogovarjati, ampak po drugi strani je pa bolj, ker se bolj obsoja. Posredno, mogoče se niti ne zavedam, ampak ko vidiš nekoga, da je sam, da nima družbe, ko smo prej rekla, ne, nekaj nič izvrejo tu, ne, nek sumljiv tip. je neka ta percepcija. Po eni strani smo bolj odprti glede osamljenosti, po drugi strani pa se soočamo s tem na načine, ki so mogoče bolj destruktivni, pa ki še povečujejo ta problem. Medtem ko te stare generacije so pa imela bolj take praktične rešitve. Če si sam, daj, idi nekaj delati spravi, pa nekaj razmišljati. Ali pa... ljudska modrost ni nujno, da je slaba. Mogoče je dejanska. Verjetno je, ne? Absolutno, ne. Jaz mislim, da to je neka stvar, ki zdaj že v več podcastih polagoma porame razvijati. Nekaj izhaja ravno iz Hannah Arendt, ne. Pač vse te ljudske modrosti, pa vse te neki družbeni rituali, pa neke institucije, pa vse to, kar smo v tem liberalnem duhu danes vajeni demonizirati. Alarm. Že? Nehat moramo. Ja. Glavnem, ko smo pripravljeni te stvari, ko te stvari demoniziramo, mogoče niso čisto tako slabe, mogoče je treba razumeti najprej, kako vlogo so igrale. Ne? Ja, ni bilo cool, ko so bile te rigidne družbene vloge, ti delaš to, oni dela ono, je bilo omejujoče, ampak po drugi strani bila je neka struktura, bil je nek običaj. In to je bila taka neka mreža, v katero si padel, ko si se zlomil. Ne? Zdaj, včasih tudi ta mreža ni bila dovolj in so ljudje zapadli v alkoholizem, v nasilje. Ja, se tudi danes obstaja ta mreža, samo je verjetno malo manjša, ne? Ker je mogoče mreža bolj družinska. Ne? Tudi to, ne? Družine so se, to je še en vidik osamljenosti, družine so se razkropile. Ja, danes je sramota, če si doma, ne? Na nek način. To je še ena stvar, ja. Čekaj, s kom sem se bolj pogovarjala, z nekom sem se pogovarjala, za ne tuje države, pa ne vem kjere, pa rekla, ja, pri nas ni tako, pri vas. Pri nas smo vsi doma, ker to je normalno. Pa tu še tu je bilo pred
30, še 50 leti. Se pa si loser, če se ne osamosvojiš, ne, na nek način. In to te malo valjda, osami, ne? Ker tudi ta družbeni sistem hoče imeti ljudi, najemnike, ne, ki so sami in ki imajo nek svoj samostojen ekonomski sistem, svoje gospodinstvo, da ima vsak, ne, in pač lažje, tako funkcionira ta sistem, ne. Ampak tako ne funkcionira mogoče človek, ne. Veš, mi smo... Recimo, veš, tudi, če gledaš, ne vem, da zdaj odpiramo full tem, ki jih nama zdaj uspela vseh obdelati, ampak recimo mlade mamice. Ne? Danes je ogromno bremena nek samo je bil neki... Žužek. Ni bil žužek. Ogromno breme je na neki mladi mamici, kao mora služiti, mora hoditi, pa hkrati poskrbeti za otroke. Ja. Sama. Ne, zdaj, ok, se imaš neke stare še, ampak tisti ideal je, da sam poskrbiš, ne? Pa, no. Mislim, da si samostojen, ne? Pa dobro, se malo očeta, ne, malo. Seveda, ne? To je bolj vprašanje za pogovor o feminizmu, če dejansko očetje prevzemajo sorazmeren delež dela takega, ne? Ampak včasih je bilo normalno, da malo ga te je vzgajala mama, malo te je vzgajala babica, malo je prišla teta okrog, malo je prišel, ne? Ampak, če pustimo zdaj vzgojo, ne, ta družinska mreža sorodnikov je tudi igrala neko vlogo, neke mreže, ki te je ujela, da nisi se povsem osamo. Nisi se mogel, ker si imel dolžnosti do teh ljudi in si mogel biti v stike z njimi. Ne. Tudi, tako sem prej rekla, ne, načini dela se vedno bolj individualizirajo. Ne. Dosti je tega samozaposlenega pa samostojenega dela. Tak, ne. To so vse neki faktorji, ki skupaj s tem družbenim sistemom imaš po ene strani ekonomski faktorji, pa socialni faktorji, ki nas osamevajo. Ne. In zdaj mogoče treba razmisliti, kako smo včasih živeli, kaj zdaj lahko iz tistega potegnem, kaj je takrat reševalo ljudi pred osamljenostjo, kako zdaj lahko to prevedem v sodobnost, ne? Vsega ziher ne? Ampak mogoče pa ni mogoče, mislim, skeptičen do tega, da smo mi tako pametni, da bomo mi zdaj z neko znanostjo in z neko svojo brihtnostjo bomo zdaj umetno ustvarili idealen način življenja, kjer ne bo osamljenosti, kjer ne bo onega, kjer ne bo tretjega. Tisočletja so se človeške družbe oblikovale in so iskale bolj ali manj učinkovite načine za soočanje z življenjskimi izzivi. Ne? In zakaj ne bi malo tega pogledali? Ne? Kaj se tam dogaja? Ne? In zato tu prav pride tudi od literature, književnosti, umetnosti, da prihajaš v stik s tem, ne? Do tega, da greš k staremu človeku in se pogovarjaš z njim in slišiš, kaj ima on za povedati. In ti potem reče, tako kot babica vajna onakrat, ne? Tako čisto navadno ljudsko modrost, če ne delaš, postaneš malo dušen. Evo, vse to. Čisto simpel. Pa res je. In zdaj greš na kognitivno vedenjsko terapijo in ti reče, najdi si hobi. Najdi si nekaj za delati. In da smo mi reverse inženirali neko stvar, ki je na nek način že bila v tej simbolni mreži naše družbe, ker bi se lahko zanesli. Torej, nazaj k osnovam, da rešimo osamljenost. V stik z osnovami. Ne? Ker kaj je tradicija? Neko predajanje nekih načinov življenja iz roda v rod, ne? In osveževanje tega, kultiviranje tega, ne? Skozi dialog, skozi kritično misel in tako naprej. Zdaj sem ful predolgo govoril, ne? Nisem poslušal, se bom osamljeno počutil. Glavnem, o čem sem se danes pogovarjala, zakaj smo vedno bolj osamljeni? Mislim, da smo kar nekaj odprla. Ne? Ja, mogoče smo odprla neke razmisleke, v se česa spomnala, kaj smo že pozabila, recimo. Pa mogoče tudi to se mi zdi pomembno, da nam ne bi bilo težko reči, se pa malo osamljenega počutim. In mogoče taki pogovor je lahko nek člen v tem. Najlažje mi je bilo reči, da sem včasih osamljena, ko potujem, ne? Ker to si ljudje lažje predstavljamo, ampak je pa res, da sem včasih osamljena tudi doma, ne? In ja, dejansko pač
te stvari, ki smo jih debatirala, meni osebno pomagajo in verjamem, da verjetno vsakemu človeku, glede na to, da smo si na nek način podobni. Ne? Torej, ja. Ja. Končamo z ja. Ena od razlogov, zakaj so meni ti dialogi všeč, pa zakaj tudi zadnje čase včasih radi vključimo koga, ki mimoidočega, babico, kogarkoli, pa tak, ne, bi še rad to več tega imel, je. Ker se s tem ustvarja nek, tujka je diskurs, ampak dajmo mogoče preprosti izraz, nek skupni pogovor. Ja. Vzpostavlja se neko polje, virtualno polje, kjer se vsi ljudje potencialno lahko med sabo pogovarjamo. In to mislim, da je pozitivna stran teh podcastov, tudi družbenih omrežjih, vsaj v ideji, da se ta prostor spet lahko spostavi, ki je bil prej razbit zaradi kapitalizma in vsega tega, ne? Pa zaradi razkroja nekih tradicionalnih načinov življenja. In zato spet spostavljamo. Jaz mislim, da se lahko malo manj samo počutiš že s tem, da postaneš del tega pogovora. Da nisi samo samo nekaj sam s sabo razmišljaš, ampak veš, da to, kar ti počneš, je v bistvu del nečesa večjega, kot si ti sam. Ne? To se vsi pogovarjamo o tem. In s tem, da se vsi pogovarjamo o tem, mogoče ta stvar postane lažja, mogoče pa je celo boljše razumemo in se zato z njo boljše soočamo. Ne? Tako da, ja, zato tudi delam podcaste. Ne? Jaz bi lahko te stvari zdaj se me zanese, me tudi v monološkost. Da se sam sabo meno. Lahko bi se sam sabo, lahko bi pisal esej. Ne? Ja. In tisto ima tudi svoje neke vrline, neke prednosti, ampak vesel ne bom dobil te potrditve, da me nekdo sliši na ta način, kot pa, ko se pogledaš iz oči v oči, ko probaš neko misel en z drugim razviti in pol te oni prekine in pol najde drugo vprašanje. In v tem trudu, v tem kresanju, komaj nastane možnost neke skupnosti. Ker lahko bi mi naredila klasičen podcast, jaz bi povedal svoje, tako kot zdaj govorim že 15 minut nosno, pol bi ti povedala svoje, pol bi jaz spet dalje svoje govoril, in bi pač povedala ful dosti mnen, en prostor. Mislim pa, da smo vseeno uspela ustvariti to malo, ta razgovor, ne? Da se malo se drezaš, malo. Pa če ne druga, mogoče, da bi imeli bolj občutek ta, da je včasih mogoče prav, da rečeš sogovorniku, zadnje tedne se počutim osamljena. Da je prav, da mu to poveš, ker s tem tudi njemu daš priznanje, ker on bo najverjetneje čutil isto. Ne? Jaz še nisem srečala človeka, ki mu rekla, da se včasih počutim osamljena. Bi rekel, jaz pa nikoli. Skoraj večina ljudi bo ti rekla, jaz tudi se včasih tako počutim. Vse bo, veš. Ja. Recimo, no? Že to bi bilo fajn. In še drug vidik tega je, ne, da si to pripravljen reči na neki način, je pomembno tudi za akademski pogovor. Na začetku si rekla, ne, akademski pogovor, joj, ne vem, kaj bo zdaj. Ne. Akademski pogovor ne bi nikam šel. Ustavil bi se. Ustavil bi na neki abstraktni ravni, kot nekaj nekonkretnega. Tu pa zdaj, ko si poveš, ko daš na osebno raven, ko izhajaš iz sebe, ko to ni samo neka filozofija v nekem abstraktnem prostoru, ampak je nekaj, kar izhaja iz najnih življenj. Ne? Jaz mislim, da to je tista prava filozofija. Ne? Da živimo, reflektiramo to življenje in se potem vrnemo nazaj v življenje in probamo to življenje malo obogatiti in malo, da se malo spet razrahlja, da ni fiksirano in nezmožno prilagajanje na spremenljivost. Kaj misliš, da če se bomo torej čim več kot družba pogovarjali o osamljenosti, nam bo lažje reči naslednjič, ko bomo osamljeni, priznati to sočloveku? In bo s tem mogoče lažje, ker smo delili to občutek. Verjetno je vloga pogovorov tudi ta, ne, da se ljudje malo odpremo na ta način, da ne samo skrivamo, kaj je slabo, ampak da povemo, hej, tak je, tak se počutim. Mislim, da je to del. Verjetno ni dobro, da je preveč začeli govoriti o tem, ker bi potem začeli to spreminjati v neko grozno stvar. Aha.
Pač, da se pogovarjamo o vsem, po mojem. Ja. Tako da ne vem, verjetno lahko zdaj počasi sklenemo po vseh teh motnjah in zastranitvah in stranpoteh. Upam, da smo uspela z Matejo odpreti kakšen razmislek za najne poslušalce, da so se mogoče na koncu vsega tega počuli, kot da se zvedli kaj novega, ali pa so mogoče nama kontrirali. Mogoče se pa sploh ne strinjajo s tem, kar smo govorili. To je v bistvu samo najin pogled, ne? Dva drugačna bi čist drugo smer zavila, se veš, vsak človek ima svoj pogled. Ampak jaz mislim, da pač si lahko nekaj s tem verjetno začnejo, lahko komentirajo, lahko najo kritizirajo, lahko kakor hočejo. Če nič drugega, pa mogoče so bili se skozi ta pogovor mogoče se počutili malo manj osamljeni. Pa mi se manj osamljeno počutimo. Tako. Ok. Kaj reče to bolj navadno? Adijo, hvala pa adijo. Hvala Mateja hvala za ta pogovor. Verjetno še kdaj. Bomo videli. In hvala poslušalci, da ste nam namenili pozornost. Pozdrav Aljoši v Italiji ali nekam. Ja. Pa hvala Metka iz Panorame na Ptuju, da smo lahko se tu malo podružila in pogovorila. Okay. Zdaj gremo jest. Adios! Mnogo hrupa, mnogo hrupa, mnogo hrupa, mnogo